Dobar večer. A se slišmo se na takole čakte, da jaz vidim. Dajte mi povedati, to klepetalnik, a me dobro slište. Takole, da vidim. Dobar večer, Silva. Dobar, krasno. Super, smo na liniji. Danes bomo šli naprej s tem našim znanjem o tem, zakaj je pametno poskrbeti. Danes bomo govorili o ledvicah, to nekaj o jetrih. V glavnem, in bom zdaj dala kar na predstavitev, zaradi tega, ker je bolj enostavno razlagati. No, takole. Takole, danes jaz praznujem 30 let. 30 let svojega podjetja, vzponov, padcev, v glavnem 30 let dela, tako, kar zanimivo vse skupaj. V glavnem v 30 letih sem se marsikaj naučila, ampak res marsikaj naučila in to, kar sem se naučila, z veseljem delim z vami. Silva, da mi prosim povej, zdaj takole, ko sem naštimala, se moj obraz pri vas vidi pri kraj ali se ne vidi? Ker jaz v bistvu tole sem pomanjšala, da se pač ne vidijo vsi, vsi, ki smo gor prijavljeni, se. No, sej to je pomemben. Na posnetku se sicer pol ne vidi, ampak nima veze. No, v glavnem, danes bomo govorili o lipidih, o sterolih. Govorili bomo tudi o tem, zakaj nekateri ljudje ves čas letajo na WC in so ves čas žejni, ampak v osnovi so pa celi posušeni. Se pravi, nekaj ne dela dobro v njihovem telesu. Zdaj sem mečkan brskala po moji ta novi spletni strani in meni je ta nova spletna stran naredila, čakaj, da vam bom pokazala. Share, sem mečkan, da pridem, mislim, da je to tole. Ne, to ni to, sem mečken. Bom jaz prišla na ta pravo stran, da vam pokažem to share. Ne vem. Ne bom znala prav podeliti. V glavnem gre se za to, da imam novo spletno stran in nova spletna stran je zdaj tako, kot mora biti. No, in moja pija mi je naredila ta novo spletno stran, tako da sem res ful zadovoljna. In Charlie Chaplin je rekel, ko se imamo resnično, ko sem se začel resnično imeti rad, sem se osvobodil vsega, kar ni bilo zdravo zame. Od jedi, ljudi, stvari, situacij in od vsega, kar me je vedno ponovno povleklo nižje, proč od samega sebe. Na začetku sem to imenoval zdrav egoizem, a danes vem, da je to ljubezen do samega sebe. Ja. Ko enostavno začneš delati korake za sebe. In takrat pol dejansko prideš do tega, da svoje zdravje postaviš v ravnovesje, ker si vzameš pač dovolj časa za spanje, ker dovolj piješ, ker se gibaš, poskrbiš za fizično telo, tudi s hrano in predvsem poskrbiš tudi za psihično telo in pač opazuješ svoja čustva in tvoja čustva ti zmerom pokažejo, si na ta pravi poti ali ne. No, in čustva pa potem grejo direktno na hormone. In hormoni pa dobesedno povezujejo naše telo z našimi čustvi. In takrat, ko vam ljudje rečejo, jo, veš, imam težave s hormoni, pomeni, da dejansko ne posluša svojih čustev in ima v telesu ves čas tako, kot bi pojedel potres. Ves čas ima, se si lahko predstavljate, ne? Če je potres, ruka stavbo, ne, hišo. Ampak če pa ti poješ potres, pa imaš v bistvu ta notranji nemir, ki ti hoče povedati, da si pač na napačni poti, ampak pol pač v tem tempu dostikrat to preslišmo in začne življenje iti po svoje. O hormonih bomo še govorili. Danes bomo dejansko govorili o stresnem hormonu, zaradi tega, ker je tisti hormon, ki se proizvaja v nadledvičnih žlezah. Pa pojmo zdaj najprej pogledati nadledvične žleze. Nadledvične žleze pa ledvica, se pravi ledveni del, vsi vemo, ki je, ne?
Nad ledvične žleze so pa kot ena taka kapca na vrh ledvic. In kdor ima težave z nadledvičnimi žlezami, stresnim hormonom, ima dejansko tudi velike težave s podočnjaki. Tako da podočnjaki zmeraj pokažejo stanje naših nadledvičnih žlez, se pravi kronični stres. Zanimivo je, da recimo podočnjaki ali pa tale kapce na vrh ledvic ali pa na konc koncu ušesa so približno iste oblike. In to pomeni, da imaš nekoga v svoji okolici, ki ga ne moreš več poslušati, ki ti predstavlja kronični stres in zato imaš podočnjake. Ampak predvsem, mar biti sebe ne slišiš, ne? Ker če sebe ne slišiš, je glih tako povezan s kroničnim stresom. In na podlagi tega se potem začnemo rediti. Kronični stres povzroča, da enostavno raste trebušna maščoba. Kljub temu, da mar biti ne ješ nič drugače, ampak enostavno ne gre ta trebušna maščoba stran. No, seveda, ta kronični stres vpliva na vse ostale hormonske centre, no, o vseh ostalih ne bomo govorili, ker imamo tukaj zadosti dela, da se s tem ukvarjamo. No, in potem, seveda, ta nadledvične žleze direktno vplivajo na ledvice. In prva stvar, ko smo v stresu, bi mi mogli greti ledvica, bi mogli poskrbeti, da nam je toplo čez ledvica. Da imamo pač ta ledveni del, da je na toplem. To je res pomemben. No in potem ko poskrbimo fizično za ledvica, pa moramo razumeti, da včasih ledvica čist dobro delujejo, ampak nas zmerom zebe. Imamo zmerom občutek, da je nek hlad v prostoru, in druga zadeva, ves čas hodimo lulat in ves čas smo žejni. Se pravi, nekaj v telesu ne dela dobro, ampak o tem bom še govorila. Zdaj pojmo pogledati, kaj se zgodi takrat, ko stresni hormon dela preveč aktivno in ko nas enostavno raztrešči. Se pravi, stresni hormon kortizol vpliva na to, da ne moremo hujšati. Da imamo povišan sladkor, se pravi sladkorna bolezen tipa 2, ali pa smo tam na meji s sladkorjem. Pogosti glavoboli, lahko celo migrenski glavoboli, bolečine v hrbtenici, slabo spanje, padec imunskega sistema, pogosta vnetja v telesu, na splošno vzkipljivost, reakcije, ki so tako nekontrolirane, povišan krvni tlak. Hitrejše bitje srca, razbijanje srca, aritmija srca, potem pa vse skupaj vpliva na krhke kosti, tudi na pojav osteoporoze, pri ženskah neredne menstruacije, pri moških motnje erekcije. V glavnem, stresni hormon dela v našem telesu eno veliko zmedo, če ne razumemo, kako spraviti ta hormon v ravnovesje. Zdaj pa preden bom šla naprej na obraz kot zemljevid, vam bi rada pokazala še en hormon, ki se tvori ravno tako v nadledvičnih žlezah, ki je pa hormon DHEA in ta hormon DHEA je hormon za obnovo. Samo da ga najdem, tam sem ga vtaknila. Hormon DHEA je pa tisti, ki poskrbi, da dejansko se počutimo dobro, imamo dovolj energije. A ja, seveda, naslednji slajd. Hormon DHEA pa dejansko poskrbi za to, da se čez noč stopimo, obnovimo, da imamo zjutraj dovolj energije, da smo čili, da imamo hitre misli, da imamo močne kosti, čvrste mišice, napete ritke, lepe trebuhe, lepo kožo, napeto kožo. V glavnem, da smo mirni, da enostavno zlepa ne zgubimo živcev. V glavnem, pač hormon DHEA se tvori ravno tako kot stresni hormon v nadledvičnih žlezah in stresni hormon dela čez dan, nas dela žive, odzivne. In tisti ljudje, ki pregorijo, so pa toliko časa v kroničnem stresu, da dejansko pregorijo. Dobesedno pregorijo in tudi poznamo izraz izgorelost. No, kaj se zgodi? Dejansko stresni hormon porablja vse vitamine A, B, C, E, flavonoide, kalcij, magnezij, selen,
aminokisline, omega-3 in na dolgi rok, ko porablja vse to, in če imamo še slabo prehrano, se enostavno zgodi, da pregorimo. In zdaj, če poznate koga, ki je pregorel, jaz poznam ljudi, ki so pregoreli, rabijo več mesecev, da se opomorejo. Danes se o tem že govori, to so knjige, dobre knjige o tem napisane, ampak zadaj, za to izgorelostjo je to, da človek dolg časa ni poslušal sebe, opozoril svoje duše, da je. Veste, primerjamo lahko to z avtomobilom. Na ta način, kot nekdo, ki vse čas, pa ne da prestavlja, da je tako, pelje enkrat s prvo, drugo, tretjo, ampak da ima vse čas v eni prestavi, recimo vse čas v drugi prestavi, pa gas pritiska do konca. In dobro vemo, kako izgleda tisti, ki vozimo avto, da dejansko avto nikamor ne gre, cvil in na dolgi rok ga bomo prekurili. Pač, a ne? Je treba prestavljati, je treba vzeti pač tudi bremzati, ne pa vse čas tišča z eno prestavo. Ne gre na ta način. No, in kje se potem odraža? To, da nam manjka hranil, se hitro začne odražati na našem telesu, predvsem na obrazu. In zdaj, če pogledamo, da je obraz zemljevid naših, mislim, kaj nam fali v našem telesu. Dajte pomisliti včasih, ko smo šli k zdravniku, zdravnik je rekel, pokaž jezik in je na podlagi jezika točno vedel, tle te potipal mezgavke in ti že dal diagnozo. Brez nekih krvnih preiskav, pa ne vem česa še, ampak v bistvu čisto preprosto, pogledal je jezik, potipal zadah, pa je bilo to to. No, zdaj pa poglejmo, kako telo sporoča, da je dejansko nekaj res narobe. Poglejte, tle gor, jetra, te dve gubi mislim, nad obrvmi. Dve gubi nad obrvmi kažeta na slabše delovanje jeter. Na sredini guba, po sredini čela, je pa želodec, slab želodec. Če imate zgube nad obrvmi, je težave z žolčnikom in pomankanjem vlaknin v vaši prehrani. Zdaj pa preden bom šla naprej, vam bi rada pokazala. Glejte, tukaj imamo. Se pravi, pomembno je, da mi razumemo, na želodec deluje C-vitamin, kdo ima pomankanje želodčne kisline, hkrati pa na razstrupljanje jeter delujejo vlaknine. In ljudje, ki so na splošno v stresu, ne jejo dovolj zdrave hrane, jejo nekaj spotoma. Mislim, jaz vam povem iz svojih izkušenj. Prva leta, ko sem odprla podjetje, se pravi, to je bilo leta 95, vem, da sem ogromno delala, ogromno bila na terenu. In pogosto ni bilo časa za kosilo, in pač sem se ustavila na pumpi in pač vzela tisti trikotni sendvič. Še vedno se dajo dobiti. Mislim, čistko, kaj je tam noter? Bel kruh, ena solatka, pa en kupenega sira, pa salame. In dejstvo je, da to ni zdrava hrana. No in potem v tistem času sem še kadila za povrh, poleg tega sem pa pri strankah pila kavo. In kaj me je ustavilo, zakaj sem nehala ta tempo? A veste zakaj? Zaradi tega, ker sem premalo pila vode, premalo tekočine, se pravi, tukaj ni bilo razstrupljanja mojega telesa, in se je zgodilo, da me je začelo boleti v ledvicah. In kaj se je pa zgodilo? Začelo me je boleti v ledvicah in so se zgodili ledvični kamni. In ko je šel kamen, po sečnih poteh ven in vemo, da ta kamen reže. Dejansko, jaz sem, vam povem, da je lažje roditi otroke, kot pa imeti ledvične kamne. Pač res manj boli. Jaz sem jokala od bolečine, kri sem lulala in seveda, potem sem šla v dežurno, dobila antibiotike, ampak moj stil življenja me je pripeljal do tega, ker nisem pila dovolj tekočine pa preveč kav. In takrat sem začela piti. Se pravi, na 25 kg telesne teže je treba popiti 1 liter vode. Se pravi, če imate 50 kg, popijete 2 litra vode, če imate 75 kg, popijete 3 litre vode. Pač to je osnova našega zdravja. Če ne piješ, strupi ostajajo v telesu. No, v glavnem druga zadeva pa, če se vrnem na tiste trikotne sendviče. Tam noter ni vlaknin in ker ni vlaknin, ne dobiš
prebiotikov. Prebiotiki so vlaknine, ki jih potrebujemo za dobro odvajanje blata, za čiščenje našega telesa. In razlikujemo, sem že zadnjič razlagala, ampak samo da ponovim, vodotopne vlaknine in vlaknine, ki niso topne v vodi. Se pravi, vodotopne vlaknine vplivajo na to, da čistijo jetra, da se spremenijo v dobre maščobe, da delujejo na dobri holesterol, ga povečajo in zmanjšajo slabi holesterol, vplivajo na to, da se sladkor v krvi bolj normalno sprošča, dejansko delujejo na hormon inzulin. Vodotopne vlaknine čistijo žolč, čistijo jetra. No, potem imamo pa netopne vlaknine, te so pa potrebne za to, da volumen blata povečajo, hkrati vplivajo na to, da se dobre bakterije lahko prehranjujejo in temu se reče prebiotiki, in dejansko vplivajo na to, da se popuca črevesje. In zdaj, če si predstavljate, črevesje je 15 metrov dolga cev, ki je prepojena z resicami, in v tiste resice, če imamo slabo prebavo, se natlači blato. In ljudje, ki imajo slabo prebavo, in tudi ljudje, ki imajo prekomerno težo, imajo lahko celo, dobro, jaz sem to prebrala, do 10 kil zastalega blata v črevesju. Si lahko predstavljate, kakšna količina je to. In potem se naredijo divertikli in se to vse skupaj vname, in kdor ima te težave, recimo. V Sloveniji vemo, da je rak na debelem črevesju, mislim, da najbolj pogost rak, in to pomeni, da pač o tem ne govorimo. O tem se ne govori, a ne? Je nekaj, kar je kak. No, in tukaj so tablete fiber. Tukaj notar je 120 tablet, lahko jih naročite pri meni na spletni strani ali pa pri tistem, ki vam je dal tole povezavo za tale Zoom. V glavnem, fiber se vzame 2 do 3 tablete, lahko tudi do 4 tablete pred obrokom. Ena tabletka ima 2 grama vlaknin, na dan bi pa mogli pojesti 35 gramov vlaknin. Zdaj pa pomislite, se nekaj dodate s temi vlakninami, pa če še nekaj sadja in zelenjave pojeste na dan, dobite se spodnjo mejo teh vlaknin, ki so pa potrebne za dobro prebavo in hkrati za čiščenje jeter in za čiščenje notranjih organov. Dajmo mečkam pogledati naprej, kako veste, da imate težave z jetri. Samo poglejmo, lejte, srbeča koža, bolečina na desni strani pod rebri, taka topa bolečina, blato, ki ima velik volumen, ampak ni lepa klobasa. Enostaven je lahko mastno blato, se paca, se lepi na školjko ali se trga, je tako driskasto. V glavnem, to kaže na slabo delovanje jeter, mozoli med obrvmi, luščenje kože tik pod obrvmi, suha koža nad kotički ustnic, bolečina na sredini desnega podplata, pekoč jezik na desni strani. Pač telo vam hoče povedati, da je nekaj narobe in kriči na vse konce. In zdaj, kdor ima težave z jetri, bom zdaj naprej povedala, kaj je treba narediti. Zaradi tega prva stvar more povečati vlaknine. Se pravi, tukaj brez vlaknin jetra ne moreš rešiti. Tudi tisti, ki imajo povečane jetrne encime ali pa imajo preveč maščob v jetrih, pač, ali pa preveč maščob tudi v krvi, treba je vlaknine. Se pravi, v tem primeru priporočate stranki ali pa vi vzamete tele tabletke Fiber, zraven še probiotike, in to je zdaj osnova. No, zdaj bomo pa šli mečkan naprej, kaj pa potem treba narediti. In zdaj mogoče boste rekli, pa kakšno vezo ima zdaj to s stresnim hormonom, če zdaj govorimo o jetrih. Ja, ker stres pa potem deluje tudi na jetra. Ker pomislite, kam se skladišči jeza? Dejansko v jetra, v žolč in v žolčne kamne. In če mi ne poskrbimo za zdravo hrano, kako mislite, da bodo te strupi šli pač fizično ven? No? In v glavnem, takrat, ko imamo zastrupljeno telo, pomeni, da tako
imamo porušeno ravnovesje. In zdaj, pogosto ljudje, ki imajo hiter tempo, preveč stresa, posegajo po konzervah, jejo tuno, recimo, vsak dan. Tuna je konzerva in tam noter se na ta, na, se, pač, v tuni je preveč živega srebra. In ker je živega srebra preveč, in če nimate dovolj cinka, pa joda, tudi magnezija, silicija in selena, ostaja živo srebro v telesu. In enostavno, lejte, imate zastrupljeno telo. Potem aluminij, alufolija, recimo, ne? Ali pa vsa sredstva proti potenju vsebujejo aluminij. Če imate pomankanje silicija, fosfora in flora, ne grejo strupi iz telesa. In naprej, svinec. Pa pomislite, kje pa jaz dobim svinec? Ja, v vsej konzervirani hrani 100%. V vseh ribah, ki nimajo postopek čiščenja, če niso severne ribe, skoraj 100%. Se pravi, svinec, da gre iz telesa, ramo, silicij in kalcij. Bo človek pomislil, kako naj zdaj vse to dobim? No, lejte. Prva stvar, mi moramo telesu zagotoviti snovi, da izdela snov glutation. Glutation je snov, ki se proizvaja sama v celicah, če ima dovolj hranilnih snovi. In se pravi, potrebujemo aminokisline, to so na manjše delce razgrajene beljakovine, in potem potrebujemo še selen in vitamin C. Zdaj pa poglejte, te aminokisline, jaz pojem recimo jajce. Jajce vsebuje. To je zdaj v knjigi, ko imajo moški hormoni žur, za vse tiste, ki bi radi več vedela, pa tisti, ki delate s strankami, z vitamini, se splača to knjigo imeti vsaj od začetka kot priročnik, ker imate tukaj noter, dobro, eno je od teh aminokislin, o vitaminih imate pač tako šolsko je napisano, da lahko dejansko vsak samo prebere. No in zdaj, če pogledamo tole aminokislino glicin. Glicin, lejte, glicin, glutamin in cistein. Se pravi, to so aminokisline, iz katerih se delajo snovi za razstrupljanje. Če mi jemo pršut, piščanca, purana, jajca, mleko, mlečne beljakovine, skuto sir, jogurt, sirotko, in če jemo česen, čebulo, brokoli, zelje, v tem primeru mi dobimo s hrano to, ta glicin, glutamin, cistein. Lejte, če jemo čebulo, česen, brokoli, paradižnik in če uživamo, ne vem, nekaj sadja, dobimo C vitamin. Se pravi, načeloma mi z zdravo hrano dobimo te dobre sestavine in zdaj, če še naprej pogledamo, tukaj lahko si majhen pomagamo s prehranskimi dopolnili, ampak prej vam bi pa rada še razložila o prebavnih encimih. Prebavni encimi, in zdaj je to Provitality Plus, to je zdaj na novo pri našem podjetju NeoLife, nova formula, vsebuje tale Provitality Plus štiri prebavne encime. Čistko, ste vedeli, da ananas vsebuje prebavni encim bromelain? Bromelain je snov tist v tem deblu, na sredini noter. Tam noter se nahaja ta bromelain in ta prebavni encim pomaga pri tem, da se razgradi beljakovine na manjše dele, na cistein, glutamin in tako naprej. Se pravi, mi potrebujemo prebavne encime, da razgradijo hrane na manjše delce, na aminokisline. No in tukaj noter v Provitality Plusu je noter so štiri prebavni encimi. Eden je papain. Papain, to je encim iz papaje in vpliva na prebavo beljakovin, lajša alergije na hrano, na splošno, na penjanje pa v določeni hrani, sploh tisti, ki imate, ko pojeste kakšen zrezek, pa imate kepo v želodcu. Imate občutek, kot da ste pojedali ne zrezek, ampak eno tono, ne vem, kamenja. Potem tisti, ki vas napenja pri mlečnih izdelkih. V glavnem papain pomaga pri tem, da se razgradijo tudi mlečne beljakovine na manjše aminokisline, da jih potem telo lahko vsrka. Potem papain vpliva na vnetja, na splošno v prebavnem traktu, lajša prebavne težave, viša imunski sistem,
deluje na kožo in na splošno deluje na več energije. V glavnem, to je en encim. Potem je noter diastaza. Diastaza, to je prebavni encim, ki se dobi iz slada, se pravi iz medu. V glavnem pomaga razgrajevati škrob in ta diastaza pomaga tudi pri razgradnji, recimo, če imate težave, ko jeste krompir ali pa testenine, sploh po testeninah, če vas napenja, pomeni, da imate verjetno pomanjkanje encima za razgradnjo teh ogljikovih hidratov na manjše delce. Se pravi, če vas po določeni hrani napenja, lahko da vam bo ta encim, prebavni encim, pomagal. No, potem je noter encim amilaza. Encim amilaza je encim, ki razgrajuje škrob na enostavne sladkorje. Zdaj, zakaj mi potrebujemo te enostavne sladkorje? Recimo, če jaz pojem, ne vem, recimo jabolko. Dobro, to je. Ja, je tudi škrobnato živilo, ker vsebuje glikemični indeks, je okrog 35. Se mora razgraditi na enostavne sladkorje, da potem ti enostavni sladkorji poženejo v delovanje moje možgane. Pač je potrebno. Tudi recimo, da se celična vrata odprejo. Čakajte, zdaj vam moram naprej celico pokazati. Da se celična vrata odprejo, to je tole, lejte, tukaj je zapacana celica. Da pride do tega, da se odpre celica, mi potrebujemo mečkan sladkorja, se pravi nekaj ogljikovih hidratov. In ljudje, ki jejo samo beljakovinsko hrano, sploh športniki, ki pojejo po 15 jajc na dan, tam noter ni nič ogljikovih hidratov, dejansko s tem si ne pomagajo. Recimo šejk, a ne? Tale NeoLife shake ima nekaj ogljikovih hidratov noter, ampak glih toliko, da odpre celična vrata, da cel proces steče. Ja, Provitality Plus pa probiotik se lahko vzame hkrati, brez problema, zaradi tega, ker se nič ne, mislim, celo dopolnjuje se. Če gledamo probiotika, Acidophilus, ne smemo jemati samo skupaj s česnom, zato ker česen, no pa z alojo, zaradi tega, ker česen upočasni delovanje probiotičnih bakterij. Ne? Ampak medtem, ko Provitality Plus ima pa te prebavne encime in dejansko pa še dodatno stimulirajo Acidophilus. Če se vrnem zdaj mečkam tle nazaj, ne? Se pravi, mi moramo razumeti celična vrata, da se odprejo. Zdaj pa, celica je sestavljena iz 25% beljakovin in 75% maščob. Če si predstavljamo celico tako kot hišo, dejansko svoja hiša, to pomeni, da to ogrodje ali pa stene hiše, a ne, ni sama stena, ampak so tudi vrata pa okna. Vrata pa okna so narejene iz beljakovin in zato rabimo beljakovine. Stene celice so pa iz maščobe. In kdor nima teh dobrih maščob, ki se imenujejo lipidi in steroli, to so rastlinski viri maščob, se dobesedno celična struktura spremeni, ta ovojnica se spremeni in celica se ne more več prehranjevati in niti razstrupljati. Dejansko ostajajo strupi noter ne grejo hranilne snovi. Celica je lačna, začne umirati, hira in za svoje delovanje potrebuje vedno več energije. Pomislite na star avto, ki ima zapacane ventile, ki ima svečke zapacane, kamor je nekdo natočil še umazano nafto. Pač ne gre nikamor, kašlja, crkuje in je to tako. In če se vi počutite tako kot star avto, mogoče vam manjka lipidov in sterolov. In zdaj še ena stvar. Zanimivo je, da recimo komur manjka teh lipidov in sterolov, se zgodi to, da dejansko je non-stop žejen, pa non-stop hod lulat. Zakaj? Ker voda ne pride v celico. Pomislite, voda ne pride v celico in gre voda samo skozi, kot bi veci v vecaju pritisnil vodo, samo steče skozi. Nič ne pride v celico. Celica je živa struktura in kdor ima zapacano celično membrano, enostavno crknen, brez energije,
Nima pospeška, zjutraj se zbudi bolj utrujen, kot je šel zvečer spat, počuti se povoženega, nima koncentracije, enostavno celična membran oziroma celica umira. No, zdaj pa kaj bomo naredili? Proviteliti plus ima notar prav tale bombica olja iz soje, sojinih kalčkov, riževih kalčkov, pa iz pšeničnih kalčkov. Se pravi, ta olja, pri podjetju Neolife je to v bistvu kot zaščitena formula, trienen, v glavnem ta kombinacija olj odpre celično membrano. No, jaz vam povem mojo izkušnjo, moja prvi izdelek, ki sem ga sama sprobala, je bil Formula 4. Po moje sem bila ene 3 mesece, to je bilo leta 94, ne? Po moje sem bila ene 3 mesece že pri podjetju in pač vitamina sem rekla, pa se to noben ne je, veste, 94. leta pa vitamin je bilo tako pač, ko si iz Marsa prišel, ne? In pač nisem uporabljala, imamo tudi ekološka čistila, s kmetov sem doma, sem rekla, pač to rabijo vsi. In to mi je bilo čisto enostavno prodati, pač pošpricaš, vidiš, da teče stran umazanija, pa je bilo to to. No in enkrat, bila sem mal prekrokana in ena gospa Jožica na podjetju reče, joj, ti pa tako zbogo zgledaš, a nič ne ješ tele formule. Naredim tako, ne, a jo ti ješ? Je rekla, ja, poglej me, koliko imam energije. Ok, bom probala, koliko naj jo povzamem? Je rekla, je kar 2 na dan. Jaz vam povem, da že po 3 dneh sem čutila več energije. In prej sem bila leta in leta slabokrvna. V bistvu se ne spomnim, kdaj nisem bila slabokrvna. Pa če res se ne spomnim. Ko sem začela uporabljati Formulo 4, oziroma, ne, to je bilo čakaj 93. leta, jaz sem po enem letu sem pa odprla svoje podjetje. To je bilo 93. leta, se pravi, sem bila 23 let, 22 let, pa pol stara, ko sem tole začela delati. In do 22. leta jaz sem bila slabokrvna. Sploh se ne spomnim, kdaj nisem bila slabokrvna. In ko sem začela Formulo 4 uživati, meni se je kri v 3 tednih zrihtala. Pač tako, čudežno. In od takrat naprej nisem nikdar več imela slabo kri. Zdaj pa, zakaj je za kri tale Formula 4 tako dobra? Ja, pod prvo dobro, zato ker ima olja, ker pač pride do vžiga, ne, da imaš energijo. Druga zadeva pa hemoglobin, to, kar merijo, ne, zdravniki, kaj dela sploh hemoglobin? Hemoglobin je voziček za kisik, ki ga nese. Po krvi pride kisik v celico. Se pravi, spet smo pri celičnih vratih. Kdor ima zapacano celico, on lahko, povem tako, kaj mislim, žre tablete za boljšo kri, kakor hoče, dokler ne bo celično membrano zrihtal, ne bo nič, zaradi tega, ker ne bo imel energije, zaradi tega, ker ta kisik, ki ga kri nosi, a ne, hemoglobin, na hemoglobinu, more priti v celico. V celici noter so pa mitohondriji, o tem vas bom še učila, tako da to ni današnja tema, ampak ti mitohondriji, da začnejo delovati, imajo ravno tako okrog celično membrano, ki mora biti pretočna, da pride kisik noter, da pride do izgorevanja, se pravi, pa rabimo tam še B6 vitamin, pa C vitamin, pa magnezij. Ampak, če že prej vse zapacan, logično, da si pač brez energije. No, tako da v glavnem Formula 4 ali pa Provitality Plus, zdaj pa mogoče vprašanje. Človek reče, kaj bi bilo boljše, vzeti Formulo 4 za odpreti celično membrano ali Provitality Plus? Zdaj s tole novo formulo Provitality Plus, kjer imamo prebavne encime noter, kjer imamo veliko več B vitaminov, kot je v eni kapsuli Formule 4, Jaz bi verjetno posegla po Provitality Plus. Čeprav jaz sama zdaj uporabljam še vedno Formulo 4, ker sem rekla, bom še to sprobala Provitality, da vidim tale moja alergija na ogljikove hidrate, ker me napihujejo in res moram paziti, kaj jem, da nisem napihnjena. Ampak ok, to je preizkus na meni, bom še videla, moram še sprobati. V glavnem, v vsakem primeru, nekdo, ki razmišlja, da nekaj bi, je Provitality Plus pač odlična varianta, ker je noter pol še karotenoid, ki je za višati imunski sistem, pa še omega-3.
Zdaj še eno stvar bi rada povedala pri tem Providelity Plus. V glavnem, notar je inositol. Inositol je snov, ki se naravno proizvaja v jetrih in tudi v ledvicah in v možganjih, vpliva na črevesno floro, vpliva na diabetike, na zmanjšanje sladkorja, nihanje sladkorja. Deluje dobro na ščitnico, zmanjša se tesnoba, vpliva na bazičnost telesa, se pravi razkisa telo, in v glavnem deluje na boljšo spečnost oziroma proti nespečnosti. Tako da to je ena taka krasna zadeva tudi tukaj v Provitality. Nimamo v nobenem drugemu izdelku tega notar. No, v glavnem, zdaj pa če se vrnem nazaj na stresni hormon. Pa na razstrupljanje telesa. Ne? Šli smo od stresnega hormona pa na razstrupljanje. Se pravi, stresni hormon je tisti, ki porablja vse. In takrat pride do tega, da strupi zastajajo v telesu, ker telo ne zmore graditi dovolj snovi za razstrupljanje. In če zdaj samo ponovim, snov za razstrupljanje, ki jo telo more zgraditi, zato da strupi grejo iz telesa, je glutation. Glutation se izdeluje iz aminokislin, in če imamo pomanjkanje prebavnih encimov, se hrana, sicer zdrava hrana, ne more razgraditi na manjše delce, in dejansko pokakamo hrano. Pač nič se ne zgodi, mi smo še zmerom brez energije, ne počutimo se dobro, utrujeni smo. No, in zdaj, če pogledamo tukaj, kje lahko pa še dobimo pol te aminokisline? Kot prehransko dopolnilo. Lejte, tukaj noter v šejku je vseh 22 aminokislin v pravilnem razmerju, ker aminokisline gradijo od imunskega sistema, so gradniki presnovnih encimov, so gradniki mišic, gradniki vsega. To so cegli našega telesa. In po drugi strani, zdaj, če se vrnem pa naprej, mislim, če pogledamo celico, ne? V celica noter je voda. Med celicah je voda, celična membrana, beljakovine pa maščoba. Zdaj pa pomislimo. Mi smo sestavljeni pretežno iz vode. 80% našega telesa je voda. In druga zadeva so beljakovine pa maščobe. Se pravi, če mi tega nimamo, naše telo enostavno ne more funkcionirati. Zdaj pa pomislite na ljudi, ki jejo enostransko hrano. Recimo, kaj je enostranska hrana? Obožujejo pice, obožujejo hitro hrano, obožujejo bel kruh. To je enostranska hrana, ki vsebuje preveč ogljikovih hidratov. Obožujejo, ne vem, kaj narezano, ne? Kakšne te mesnine in tako naprej. Se pravi, zaužijejo ogromno nitratov, ogromno konzervansov, ogromno ogljikovih hidratov, se pravi, bele moke, belih testenin, dobesedno svojemu telesu ne dajo tega, kar potrebuje. In v tem primeru, ja, jaz sem prepričana v to, da večji del v tem hitrem tempu človek bi mogel dopolnjevati svojo prehrano s prehranskimi dopolnili. Ljudje me vprašajo, ker rečem prehranska dopolnila, pa rečejo, a zdaj to pomeni, da moram doživljenjsko to uživati? Pač ne, niti treba, lej. Če ti greš, ne vem, na vis, imaš tam en vrtiček, vsak dan uloviš eno ribo, zraven popiješ še kakšen deci vinčka, pač ne rabiš, pa še na soncu si, pa D-vitamin dobiš. Ne rabiš prehranskih dopolnil. Prehranska dopolnila v tem tempu, ki je pač hiter, ramo. Prišel bo čas, ko bo čas bolj počasen in takrat pač ne bomo rabili prehranskih dopolnil, zato ker bomo tako ali tako pridelali to, kar bomo sami, mislim, bomo jedli to, kar bomo sami pridelali, pa še to bo zelo na izi. A ne? Jaz verjamem, da bo ta čas prišel, ampak ta čas, ki je pa ga občutite, da je zmerom bolj divji, ja, to je pa stres. In pa še, ne vem, zelo sončni mrk, pa še mlaj,
dejansko vse te energije pritiskajo na nas in potem, ki se pozna, je pač na počutju. No, zdaj pa grem nazaj na hormone. No, lejte, se pravi, če mi pijemo dovolj vode, če poskrbimo, da imamo najprej dovolj vlaknin, pa probiotičnih bakterij, da prebava normalno deluje, in naslednja stvar, da čim manj strupov vnašamo v svoje telo. Zdaj pa mehno poglejmo, kaj uporabljamo vsak dan. Recimo zobno pasto, ne? Izdelke za čiščenje doma. In v glavnem, notar v teh umetnih zadevah se nahaja snov triklosan. Zdaj, kaj je zdaj ta triklosan? Glejte, ta triklosan, že kapljica na olimpijski bazen, moti delovanje hormonov. Poškoduje genske zapise, zmanjša plodnost in povzroča poškodbe zarodka. Ta snov se kopiči v telesu in ko se nabere dovolj te snovi, postane strupena, poškoduje jetra, ledvica in pljuča. Lahko povzroči trzanje mišic, mogoče paralizo ali pa pojav avtoimunih obolenj, oslabitev imunskega sistema, možganske krvavitve in težave s srcem. To je samo ena snov, ki se nahaja v čistilnih sredstvih. Recimo, ta snov se nahaja v čistilnih sredstvih vseh teh umetnih. Pač pojdite pogledat, pa boste videli. In tukaj je res pomembno, začnite uporabljati ekološka čistila, začnite uporabljati ekološko in pač naravno kozmetiko. Ker to je pomembno, ker damo kozmetiko na sebe, to telo vsrka, gre v kožo noter. In če mi uporabljamo neko umetno kremo, to gre v naše telo. Pač jaz uporabljam šampone brez parabenov. Parabeni so umetne zadeve v šamponih, ki lahko možno, da povzročajo tudi sivenje las. Ne vem, jaz nimam niti enega sivega lasu, pač nimam, ne sivim. Zdaj, možno je, da je povezano sivenje tudi s tem, da komur manjka bakra, na splošno kot minerala, prehitro sivi. Zdaj, kaj v tem primeru date ali uporabljate? V tem primeru lahko uporabljate Formulo 4, ima bakar noter, lahko uporabljate Provitality Plus, ima ravno tako bakar noter, bakar se nahaja tudi v šejku, bakar se nahaja, kar precej ga je tudi v beta-guardu. No tako, to, da boste vedeli, ne? Ampak bakar je proti sivenju. Bakar je tudi zelo pomemben mineral, ki je povezan z vezavo železa. Se pravi, kdor je slabokrven, lahko da mu manjka bakra. Kdor je slabokrven, mu lahko manjka B12 vitamina ali pa C vitamina, ne? Ker se železo veže skupaj z B12, z bakrom, s C vitaminom, da sploh pride do vsrkavanja. Se pravi, tukaj imate spet. Formula 4 ima točno to kombinacijo, ki deluje proti slabokrvnosti, tudi Provitality Plus, ampak jaz v tem primeru, če je nekdo zelo slabokrven, mu bi dala Provitality Plus, pa mu bi dala še Formulo 4 zraven, pa še C vitamin. Zaradi tega, ker je premalo. Včasih ljudje, a veste, ko imajo neko veliko težavo že leta in leta in leta, pa reče, viš, jaz bi samo en vitamin, a ne? Ja, Provitality Plus, ampak takrat, ko je specifična težava, recimo kot je povišan holesterol. Za povišan holesterol, če bo vzel samo eno formulo vsakih 5 dni, ne bo nič pomagal. V tem primeru povišan holesterol je treba vzeti vlaknine, najprej vlaknine, ne da se razstrupljajo jetra, ker holesterol nastaja v jetrih. Druga stvar je treba vzeti C vitamin, ker holesterol je, slab holesterol je oksidirana maščoba, se pravi, treba zmanjšati oksidacijo. Naslednja stvar je treba vzeti omega-3. Omega-3, zaradi tega, ker omega-3 pa rahlo reči kri in je tako kot se vosan zažile, da že v bistvu obloge tudi nekaj jih počisti noter. In pametno je vzeti še E-vitamin, sam tukaj mislim, da nimam nikjer pokazan, pač naravni E-vitamin,
Vid Geramol, no, to, da boste vedeli. Ne, nimam tle. Vid Geramol, v glavnem, deluje na to, da se dejansko stanje holesterola zrihta. No, zdaj pa, če se vrnemo nazaj na stresni hormon, pa na hormon DHEA. Se pravi, hormon DHEA. Aha, ne vem, zakaj mi počrta. Hormon DHEA se tvori po noči, če spimo. In če zvečer jemo ta pravo hrano. Se pravi, hormon, ki deluje na to, ki se tvori v nadledvičnih žlezah. Se pravi, če mi želimo ponoči obnovo, če želimo, da naše telo počije, zvečer rabimo omega-3 maščobno kislino. To lahko vzamete pred spanjem, tri kapsule, 1 gram omega-3 je potrebno, in C-vitamin zvečer. Se pravi, zvečer kombinacija za spraviti hormone v ravnovesje je omega-3, C-vitamin pa aminokisline. Se pravi, kaj bi v tem primeru, če ima nekdo hormonsko ravnovesje porušeno, ima trebušno maščobo, ne more spati, se slabo počuti. Vzame shake, čakajte, ki imam, no tole vzame, to kombinacijo vzame shake, vzame C-vitamin pa omega, to kombinacijo skupaj, vse vzame zvečer, lahko pol vrečke shakea zvečer, 3 omega, 3 C-vitamin, 3 C-vitamina in še ena stvar se potem zgodi. Ne samo, da se tvori hormon DHEA, ki je za obnovo, ne samo, da se tvori glutation, ki je za razstrupljanje našega telesa in ki deluje na to, da strupi grejo ven čez noč, ne? Ker razstrupljanje vemo, da poteka potem v dopoldanskem času, tvori se tudi glukozamin. Pa spet, kakšna snov je to? Glukozamin je pa snov, ki deluje na obnovo sklepov in veznih tkiv. Glukozamin, telo ga izdeluje samo, če spimo, po noči in če vzamemo 1000 mg C-vitamina, 1000 mg omega-3 in recimo pol vrečke šejka bo zadosti, da imate aminokisline, in poleg tega se tvori tudi hrustanec in vsa vezna tkiva. Dajte pomisliti na to, koliko ljudi ima težave z veznimi tkivi, imajo vse vneto, se jim tanjša hrustanec, morajo iti na operacije, menjajo kolke, menjajo kolena in tako naprej. Pač naravne zadeve. Mogoče bo čas prišel, ko ne bo tako enostavno iti na operacijo. Pač, lejte, to je znanje, vi morate vedeti, kako si zmanjšati vnetje na celični ravni, zato ker zmanjšanje vnetja na celični ravni pomeni, da enostavno ne pride do porabe, do prevelikih. Vnetje na celični ravni je v bistvu tako, kot bi imel požar v telesu. Ta požar v telesu pogasimo vedno z omega-3 in s C-vitaminom. Mogoče se zdaj vprašate, ja, pač te vitamini, pa ves čas vitamini, pa vitamini. Kaj bi človek mogel jesti, da bi dobil maksimalno s hrano? Seveda, maksimalno s hrano dobimo s tem, da jemo domačo hrano. Iz vrta direkt na krožnik. Imate domač vrt, imate domače začimbe, imate domač peteršilj. Iz vrta na mizo. To je tisto, kjer ostane največ vitaminov in hkrati vemo, da se hrana, da se zelenjava, da se rastline odzivajo na pesem tega, ki skrbi za rastline, pač na razpoloženje. In verjemite mi, da rastline so čuteča bitja in z veseljem postanejo del nas. Z veseljem postanejo del nas. Ampak mi rabimo pa znanje. Zdaj tukaj pri tem glukozaminu pa pri vnetjih, nujno pač zapište si, začnite piti žajbelj. Žajbelj, tudi pelin. Tukaj ne govorim o pelinkovcu, govorim o pelinovem čaju. Govorim o žajbljevem čaju. Tukaj ne govorim o šnopčku žajbljem. Zakaj? Zaradi tega, ker v žajblju noter in v pelinu se nahaja živčni strup tujon. In kakor ga ti daš v šnopec, se ta živčni strup izloči
In ti dejansko lahko povzroča halucinacije, pač prav se ti lahko v krog obrne. Ne? Tako da čaj je pa druga zadeva. Zdaj, v šnopc se pa to daje, ker vemo pa, da ne, to je pa pol za tinkture, ki se po kapljicah uporablja, takrat, ko je treba pobiti gliste, ko je treba odstraniti parazite iz telesa. Takrat ja, da pa to piješ kar tako, greš v hribe, pa pol še en pelinkovc, pa še en žajblov, tisti šnopček, ja, adijo pamet, pa še kaj, pa hormoni tudi. Če imaš bolečine v kolenu, obraba hrustanca in probleme z očmi, vzameš prav to kombinacijo 1000 mg omege, 1000 mg C-vitamina in vsaj pol vrečke šejka zvečer. To je to. In pač, lej, zdaj, a ne, eno stvar mi moramo razumeti. Silva, zdaj, če pogledaš, da aminokisline so potrebne za vezna tkiva. A ne? Aminokisline dobimo iz beljakovin. Se pravi, če ješ jajce, jajce je aminokislina, ne, v beljaku, se more razgraditi na manjše delce. In kdor ima kljub temu, da je zadosti beljakovinske hrane, težave z obrabo kolen, hrustanca, ima težave z očmi, se pravi, ima vnetje na celični bazi, je po vsej verjetnosti problem v prebavi, da nima zadostno količino prebavnih encimov. V tem primeru mu zdaj daj še Proviteliti plus, zato da dobite prebavne encime, da sploh to jajce razgradi na manjše delce in da potem pride do celic in da pač vpliva na obnovo celic. Jaz upam, da sem ti dosti jasno razložila. Ne je zdravo hrano, ampak zdravo bi bilo pametno še to. Zdaj pri obrabi, zdaj to gre skozi mene informacija, pri obrabi je treba začeti uporabljati olje, to je macerat iz šentjanževke in lahko tudi iz rmana in lakote in se dela obkladke tam, kjer boli. Obkladke, tople obkladke, se da olje malo se greje. Jaz zdaj samo prevajam informacijo, ker gre skozi mene. Olje se malo segreje, ampak ne prežge. In sedaj vata, se naredi obloga okrog bolečega dela, se ovije in se pusti, da ta olje deluje. In od znotraj pač dejansko pa daš Proviteliti plus, shake, omega 3 pa C-vitamin. Tako. Juhej. Jaz upam, da sem bila dosti jasna. Pri vseh vnetih, zdaj ne vem, zakaj mi gre na gležnja energija, pri vseh vnetih sklepov, bolečih, oteklih gležnjih, kdor ima noge take kot slon, otečene noge, to je v bistvu zastajanje vode v telesu, povezanje z limfo, tako da to limfa pa sama po sebi ni povezana s tem, kar zdaj le govorimo, ampak je limfa povezana s tem, da kanalizacija v telesu ne deluje, se pravi, celice kakajo in ta medcelična tekočina zastaja v telesu in ne grejo ven. O limfi bom imela svoje predavanje, ampak zdaj samo toliko čutim, da rabim to povedati. Pri limfi pomembno pa flavonoidi, flavonoidi, a ne, moramo medcelično tekočino počistiti. Flavonoidi, imate pa prav flavonoide, lahko naročite, ne, imate prehransko dopolnilo flavonoidov. Po drugi strani pa morate s hrano čim več vijoličnih, rdečih zadev, borovnice, brusnice, robidnice, bezeg, bezgov čaj, aronija, vse te temne zadeve. O tem sem pisala v knjigi Ko ima življenje žur. Se pravi, vse, kar vsebuje resveratrol. Resveratrol je pa frakcija C-vitamina, ki deluje tudi na obnovo možganov, na limfni sistem. Ajda, ravno tako vsebuje te flavonoide noter in vsebuje tudi frakcijo C-vitamina, ki deluje na limfo in na čiščenje limfnih vozlov, zatekanje v telesu in tako naprej. Tako da, zdaj pa poglejmo samo še mečken,
Mečkam bom se dotaknila samo še presnovnih vitaminov, pa B vitamina, glih za trenutek, bomo še to pogledali. Se pravi, eno stvar zdaj moramo razumeti, da komor manjka B vitaminov, ne? Se pravi, B vitamini morajo priti v celico, ker so B vitamini za presnovo. Kdor ima zaprto celico, naj ponovim, je kronično utrujen, mu nič ne pomaga. Ne vem, jesti jajca, če ima zapacano celico. A ne, ker če gledamo, lejte, B1 vitamin ga dobimo v rumenjaku pa v mleku. Pomaga ublažiti depresijo in napade tesnobe. Vitamin B6, spet ga dobimo v jajcih, v zelju, pomaga pri naravni tvorbi antidepresivov. Vitamin B6 je potreben za proizvodno energijo v celici. Potem vitamin B5. Vse to dobite v Formuli 4 ali pa Pro Vitality Plus, naravno sredstvo za zmanjševanje napetosti, potreben je za tvorbo hormonov, se pravi tudi hormon za topljenje maščobe na trebuhu, to je hormon DHEA, za zmanjšanje stresnega hormona in za vse ostale hormone. V glavnem, takrat, ko imamo večja obdobja čustvene obremenitve, depresije, tesnobnosti, takrat, ko pridejo prevali v našem življenju, ko se zgodijo, ne vem, ko se zgodi neka nesreča, smrt v družini ali kaj takega, takrat bi mogli pospešeno dodajati B vitamine. Takrat vzameš Formulo 4 ali pa Pro Vitality Plus. Vemo, da med največje te rušilne strese spada smrt, izguba, nenadna izguba službe ali pa ločitev. Se pravi, te trije stresi, ko se ti poruši varnost, so najhujši stresi v življenju. In takrat, če ne podpreš telo z B vitamini, enostavno se ti potem to pozna na tvojem telesu in pogosto ljudje, ko grejo iz tega kroničnega stresa ven, potem oni zbolijo. A ne? Pač, a ne? Kaj se zgodi? Ljudje, ki so v stresni službi, grejo v penzijo, pa zboli. Ja. Pač ja, zato, ker je temu posttravmatski stres, se pravi stres za stresom, a ne? To so tako kot popotresni sunki, a ne? In zboli zaradi popotresnih sunkov. Ampak, če mi imamo zdaj znanje, da mi takrat, ko imamo potres, rabimo več B vitaminov in te B vitamine moramo spraviti v celico, ja, 50 evrov na mesec bomo dali za svoje zdravje. In to je moja investicija v sebe, ker komu bom koristila, če bom mrtva? Pač nikomor. Ne? In pa še holin. Holin je pa vitamin B8, ki ga dobimo spet v jajčnem rumenjaku, pošilja živčne signale v možgane in deluje pomirjajoče. Zdaj pa holin, zmed naših dopolnil se pa nahaja samo v vitaminih za otroke, VitaSquare. VitaSquare, to so podobna sestava kot Formula 4, samo da je v bistvu v obliki bombončkov za otroke. No, tam noter je holin in sploh za otroke, ki imajo, se vemo, otroci so čustveno in fizično obremenjeni, sploh tisti, ki imajo obšolske dejavnosti. Dejstvo je, da v tem primeru bi bilo pametno poskrbeti tudi za otroke, jim dati tale VitaSquare oziroma od 12. leta naprej lahko otroku že daš Pro Vitality Plus zvečer pred spanjem eno tole vrečkico ali pa takoj po kosilu. Zdaj, če samo še pogledamo, še tole bomo pogledali, pa smo pa zaključili za danes, še minerali, vitamini, pač to so osnovna znanja, ki bi jih dejansko mogel vsak imeti. Ne? Cink, pomemben za regeneracijo celic. V sodelovanju z vitaminom C poveča proizvajanje elastina in kolagena. Včasih me ljudje vprašajo, ali imamo mi kolagensko prehransko dopolnilo. Ja, ne, nimamo ga. Lejte, kolagen ga ne moreš pojesti. Kolagen je tržno ime. Kolagen telo ga sam proizvaja iz aminokislin in iz cinka, iz C vitamina, z B vitamina, pač kolagen je snov, ki jo telo sam proizvaja, glih tako, kot sem prej rekla, glukozamin jo sam proizvaja to snov,
Glutation za razstrupljanje sam proizvaja, se pravi, naše telo samo proizvaja, mi ne rabimo, ne vem, neki dat, to je tržno ime. Ampak pomembne so pa sestavine. 22 aminokislin, zraven cink, potem naprej, lejte, bakar, spet pomemben, za kolagen in elastin. Pa sem že prej govorila, bakar je potreben proti sivenju, bakar je potreben za dobro kri. Pomislite, cigani, zakaj so cigani tako črni? Zato, ker bakar imajo, a ne? In ga kradejo. Pač z bakrom imajo vezo, a ne? In zdaj naprej je nujen za nastanek melanina. Zdaj pa kaj je ta melanin? Melanin je pa dejansko hormon spanja, za dobro spanje. Se pravi, spet bakar deluje na spalni hormon. Potem kalcij pomaga pri nadzoru prepustnosti celic. In se pravi, pojmo zdaj spet mečken na celico. Celica, ki jo imam. Se pravi, če imamo pomankanje kalcija, potem hranilne snovi ne grejo dobro v celico in smo celično lačni. No, kam sem zdaj dala to celico? A, tukaj le. Se pravi, ta. Temu se reče presnova. Kako grejo hranilne snovi noter in odpadne ven. Temu se reče presnova. No, tako da, zdaj, če pogledamo, ne, naše telo res potrebuje kup stvari. Ne? Vitamini B preprečujejo suhost kože, madeže na koži, preprečujejo izpuščaje. Ženske, ki imajo flekasto kožo, zdaj lepo poletju, ki so cele pod prvo, ne nehajo uporabljati kreme, tisto, kar one uporabljajo za sončenje, ne dajo stran, ne začnejo uporabljati naravno kozmetiko, to je ključnega pomena. Tudi pri podjetju Neolife imamo 100% vegansko naravno kozmetiko. Nutrients, jaz sama uporabljam dve kremci in sem ful zadovoljna. Pomlajevalno kremo s kolagenom pa s C-vitaminom uporabljam, pa uporabljam gel za pod oči. Pač te stvari uporabljam, ki jih dobim pač naravne. Jaz sem že popolnoma siva, potem ne rabim več bakra. Ne, Marjeta, bakar rabi zaradi tega, ker poglej, je potreben za nastanek spalnega hormona in spat morš, je potreben za dobro kri, to dobro kri potrebuješ, tako da pač, ok, usivela si, a veš, lahko je gensko, ne? Ampak v glavnem gre se za to, da ti bakar daš svojemu telesu, ker na konc koncev le tvori tudi elastin pa kolagen, ki deluje na pomlajevanje tvojih celic. B-vitamini so pol tukaj, če pogledam, pomembni za zdravo kožo in sploh ta bakar pa B12 vitamin skupaj se vežeta za dobro kri. Zdaj, če pa gledam vitamin B12, je pa potreben, o možganih bomo še govorili, za obnovo mielinske ovojnice, to je pa v bistvu ovojnica okrog možganskih celic. Tako da, o tem bom še govorila o takih torkovih predavanjih, eno uro, tako da jaz vam bom jutri poslala tale posnetek, tako da ga boste lahko še pogledali, lahko ga delite, ne bo pa javno na mojemu YouTube kanalu, pač samo preko povezave lahko dobite tale posnetek. Tako da v glavnem, to je danes za danes, takole eno urna predavanja bomo imeli vsak torek, za vse tiste, ki vas zanima več, čakajte, tukaj nimam tega slajda ali pač, ne vem, moram pogledati, se lahko tudi včlanite v podjetje Neolife in imate 25% popust dejansko na vse vitamine. S to skupino, ki je včlanjena, ki je pač, ki jih zanima še več tudi o tem, kako se da zaslužiti s temi prehranskimi dopolnili, z njimi delam zume v četrtkih. Za vse tiste, ki pa čute, da je bilo treba počistiti kaj v glede podzavesti, počistiti korenine, vzorce, tisto, kar vam povzroča na čustveni bazi stres, pa vabljeni v šolo, ki jo bom začela zdaj 16.10. Se pravi, v sredah bom imela šolanje, čiščenje podzavesti,
za vse tiste, ki čutijo, da bo pa treba počistiti neke vzorce in spremeniti pač vzroke. Tako da to je pa za vse tiste, ki se dejansko želijo lotiti svoje podzavesti, pa vzrokov, pa še kaj. Tako da ja, Silva, lahko noč, dobro spite, vse dobro vam želim. Jaz tole zdaj pošljem, bom shranila, pa jutro dobite pol posnetek. No, tako da, Majda, naslednji teden spet vabljena v mojo družbo, Marjeta, lahko noč, dobro spite in naj vas danes po noč, dobro, čeprav naši možgani ne slišijo, ne, naj vas lunca ne gunca, ampak mirno noč, zavedajte se, da če se slučajno zgodi, da vas danes po noč luna gunca, pomeni, da rabite beljakovine, pejte si pripraviti mleko z eno žličko kostanjevega medu in boste videli, da boste dobro spali. Tako da lahko noč in vse dobro vam želim.